Drugo vprašanje. Vitiligo je kožna bolezen, za katero je značilna prisotnost različno velikih in oblikovanih belih list na koži, ki nakazujejo na izgubo pigmenta kože. Gre za avtoimunsko bolezen, kjer lastni imunski sistem uničuje pigmentne celice kože, imenovane melanociti. Najpogosteje se pojavlja na prstih, zapestih, pod pazduho, v dimljah, okrog oči in ust ter na in ob splovilu. Zakaj se po AEQ metodi pojavi ta bolezen? V prejšnjih oddajah sem že večkrat razlagal o vzrokih za različne kožne bolezni, dermatološka stanja, in pri vseh je razlog identičen. Nepravilna uporaba, nepravilna funkcija kože. Se pravi, oseba kožo zlorablja za stvari, za katere koža pač ni namenjena. Namen kože je, da ločuje nas od okolja, da je polprepustna membrana med nami in okoljem, kjer lahko mi v okolje oddajamo ali pa prenašamo različne snovi in energijo, od teplote do različnih kemičnih spojin, do znoja in podobno, ter s tem v bistvu vplivamo na okolje, tudi skozi dotik, kjer se prenaša energija, ali se drug dotakne nas, ali se mi dotaknemo drugih. In seveda, če je nepravilna funkcija kože, potem more priti tudi do nepravilne strukture kože. In tukaj pač je še ena od teh različnih bolezni, ki so vezane na kožo, jih je pa seveda kar nekaj, ne? Ampak glavni vzrok, se pravi tisto, kar je od spodaj, skupen imenovalec vseh teh bolezni kože, je nepravilna funkcija kože, ki potem po tem zakonu, da struktura določa funkcijo in funkcija določa in vpliva na strukturo, za sabo takoj potegne, da če ima oseba težave s strukturo kože, kot je recimo tukaj, je potem takoj pomeni, da je nekaj narobe s funkcijo kože, in potem je treba pa za vsak primer posebej pogledati, kaj točno to je, ne? Ker zdaj avtoimunska bolezen, kjer lastni imunski sistem uničuje lastne zdrave telesne celice, skoraj vedno pomeni, da oseba uničuje samo sebe, zato ker ne more, ne sme ali ne zna uničiti tistega, kar jo spravlja v nemoč. Se pravi, ker ko smo v nemoči, pride do močno aktiviranih življenjskih sistemov, ki ustvarijo visoko potencialno energijo z namenom, da bomo to potencialno energijo uporabili za dejanja, s katerimi bi skozi simpatično delovanje avtonomnega živčnega sistema in izražanje močnih kinetičnih energij v obliki čustev, vedenja, dejanj, spreminjali okolico skozi boj, ali pa spremenili okolje s tem, da bi šli drugam, da bi zapustili določeno okolje in šli v drugo okolje, z drugim besedam, skozi beg. Če to lahko naredimo, potem seveda so te pritiski in negativni vplivi okolja, toksično okolje na nas akutni, in potem, ko z bojem ali begom uredimo problem, se seveda sistem vrne nazaj v normalno delovanje, ima normalno funkcijo in seveda potem pride tudi do normalne strukture. In takih težav ni. Seveda oseba lahko takrat, ko ima povišen stres, ko je v boju ali begu, ki traja dlje časa, lahko pride do tega, da se ji spremeni koža, da opazi razlike, določene spuščaje, določene spremembe barve, suhost in podobne stvari. Ampak ko se potem sistem vrne v ravnovesje kot posledica dejanj, ki jih je oseba storila na pravočasen način, se seveda vrne v normalo tudi koža kot taka, ne. In zdaj avtoimunski
Avtoimunsko stanje pa pomeni, da v bistvu namesto, da oseba se bojuje ali beži ali poskuša spremeniti okolje, da gre drugam skozi uporabo kinetične energije na zunaj in s tem uporabi simpatičen način delovanja avtonomnega živčnega sistema proti okolici, za kar je tudi primarno to stanje namenjeno, jo ona obrne navznoter in jo obrača proti sebi. In v bistvu, ker ne more uničiti tistega, kar jo spravlja v nemoč, potem uničuje samo sebe ali del sebe in v tem primeru pač tukaj pri takih ljudeh uničuje pigmentne celice, ki v bistvu dajo osebi občutek nemoči, občutek, da ima tenko kožo, da je taka krhka, občutljiva, ranljiva. In po mojih dosedanjih izkušnjah, sicer jih ni bilo ne vem koliko, imel sem 5, mogoče 6 strank do zdaj s takimi stanji, je bilo vedno videti, da dejansko da te osebe niso smele odrasti, niso se smele vesti kot odrasle osebe, ampak so morale na podzavestno-telesni ravni v bistvu vztrajati v vlogi otroka, v vlogi lutk, v vlogi nemočnih ljudi, ki so pač tam zato, da nekdo drug skrbi za njih in s tem v bistvu svojo nemočjo in zamikanjem odraslosti ali pa odraščanja in občutkom nefunkcionalnosti in nemoči pridejo dejansko do tega, da jih ne morejo, da to kršijo zakon časa, da pride do toliko močne spremembe funkcije, da pride potem seveda tudi do spremembe strukture, v tem primeru pigmenta na koži. Zna skozi potem bolj globoko obravnavo, se pravi, ker zakaj ima nekje oseba, zakaj ji glih na prstih pobira pigment ali na zapestju ali pod pazduho, je pa spet odvisno od situacije vsakega posameznika, kjer se potem na osnovi lastnega zavedanja, boljšega razumevanja teh procesov, ki se jih skozi učenje AIQ metode začne oseba vedno bolj močno zavedati, lahko vedno bolj točno tudi sama oseba, sploh ko začne izvajati vaje, začne čutiti v določenih delih telesa različne napetosti, različne senzacije, ker namen AIQ vaj je, da zmanjšajo senzorno amnezijo in zdaj manjšo, ko ima oseba senzorno amnezijo, manj neznank je v njenem življenju in vedno bolj lahko čuti in poveže, kaj v bistvu se ji dogaja na kronični in nezavedni ravni, da ima takšno kronično neželjeno stanje, kot je recimo uničevanje lastnega pigmenta. In seveda skozi te izkušnje in več znanja in več občutka, ki ga stranka ima zase, ko se uči AIQ pristop dlje časa, več tednov, več mesecev, je potem sposobna vedno bolj razumeti in dajati vedno več podatkov, s katerimi potem lahko AIQ učitelj ji daje vedno bolj jasne odgovore in napotke ali pa razlage, zakaj ima določen del telesa takšen, kot ga ima, in seveda bolj ko to razume in bolj ko spremeni vedenje, da sovražnost do sebe navznoter začne spreminjati v učinkovito, vedno bolj čustveno zrelo delovanje na ven, kjer preprečuje, kjer zmanjšuje kronično nemoč in povečuje svojo moč, da skozi boj ali beg vpliva in spreminja tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, je potem na ta način moč spremeniti vzroke za takšno bolezen in s tem v bistvu tudi pozitivno vplivati na to bolezen. Zdaj, dokje pa je pa nemogoče tako odgovoriti, je treba pač videti pri vsakem posamezniku, kakšno je stanje.